pa nadaljujemo po našem dnevnem redu naprej. Prehajamo na drugo točko, sprejem poslovnika o delu zbora. Pa bi jaz prečital. Poslovnik volilnega občnega zbora Društva upokojencev Ormož, dne 21. marca 2015. Prvič, delovno predsedstvo. Predsednik Društva upokojencev predlaga izvolitev tričlanskega delovnega predsedstva, ki vodi zbor, članov, predsednika in dva člana. Drugič, sprejem dnevnega reda. Predsednik delovnega predsedstva predlaga v sprejem dnevnega reda, kot je navedeno v vabilu. Tretjič, delovna telesa zbora članov. Delovno predsedstvo, ki ga sestavlja predsednik in dva člana, zapisnika, dva overovatelja zapisnika in komisija za ugotavljanje prisotnosti, ki jo sestavljajo predsednik in dva člana. Četrtič, sklepčnost. Zbor članov je sklepčen, če je navzočih več kot polovica članov DU Ormož. Če ob predvidenem času ni zbor sklepčen, se začetek preloži za 15 minut, na kar je zbor sklepčen, če je prisotnih 20 članov DU Ormož. Petič, volitve. Zbor odloča z večino glasov članov navzočih na zboru. Volitve organov zbora so javne. Šestič, vzdrževanje reda na seji. Za red skrbi delovno predsedstvo. DU Ormož. Mi smo zato tudi začeli z tem kulturnim programom, da smo izkoristili, da smo teh 15 minut je prišlo in ker naš članov je preko okrog 500, ne, 470, bi nas moglo biti 250 tu, ne. Zdaj po tem poslovniku pa nas je zadosti, če nas je 20, lahko vse odločamo vsem pa glasujemo vsem. Tako da mislim, da smo to zadostili temu in lahko pridemo na, no, mislim, da moramo to potrditi z dvigom rok. Se strinjate z takšnim poslovnikom? Se je kdo zdržal, je kdo proti? Hvala. In prehajamo na naslednjo točko dnevnega reda, to je izvolitev organov občnega zbora. Predlagam za delovno predsedstvo predsednik Stanka Premuš, član Darinka Rakovec, član Milan Zore, zapisnika Danica Majč, overovatelji zapisnika Gašparič Lojska, Novak Nada, verifikacijska komisija predsednik Valkotič Berta, član Ozmec Mirko. Se strinjamo? Hvala. Predlagam, da delovno predsedstvo zavzame svoj prostor in da začnemo z občnim, da nadaljujemo z občnim zborom. Predsedstva se vam zahvaljujem za zaupanje in predlagam, da nadaljujemo zbor članov po dnevnem redu, ki ste ga dobili tudi z vabilom. Zdaj seveda za tiste, ki ste mogoče spregledali, bomo rekli, da je pod tretjo točko dnevnega reda bila izvolitev organov občnega zbora, pod četrto točko so poročila za leto 2014, predsednika, blagajniško poročilo, poročilo nadzornega odbora, poročilo referenta za šport, poročilo koordinatorke projekta Starejši za starejše. Pod peto točko imamo potem razprava po vseh poročilih,
pod šesto točko poročilo verifikacijske komisije in pod sedmo točko potrditev poročil. Potem sledi razrešitev dosedanjih organov našega društva in da ne bi bilo brez vlade predolgo, bo takoj seveda sledilo predlog za nove organe in pa volitev novih organov društva upokojencev Ormož. Sledila bo beseda gostov, potem program dela društva upokojencev za leto 2015, razprava in potrditev tega programa, finančni načrt društva upokojencev za leto 2015, tudi razprava in potrditev, potem še imamo potrditev članarine za leto 2015 in kar pod 15. točko bo potem razno in pa sledi veseli del. Da bi nam delo hitro potekalo, predlagam, da z dvigom rok potrdite ta predlog dnevnega reda. Je kdo proti temu? Ugotavljam, da je dnevni red soglasno sprejet, zato pojdimo kar na poročilo za leto 2014 in prosim predsednika, da nam poda poročilo. Nisem še tako stari, da bi mogo skosti lepo. Poročilo o delovanju društva upokojencev Ormož za leto 2014. Spoštovane upokojenke, spoštovani upokojenci, spoštovani gostje, vsem skupaj lep pozdrav. V društvu upokojencev Ormož je bilo članjenih na dan 31.12.2014 473 članov, od tega 291 žensk in 182 moških. Na novo se je društvo upokojencev v letu 2014 članilo 23 upokojencev, izstopilo pa 12 in umrlo 17 članov. Od 1.1.2014 do konca smo imeli 6 sej upravnega odbora in na vseh sejah so bili prisotni tudi člani nadzornega odbora. Na sejah upravnega odbora smo obravnavali aktualno problematiko po vseh področjih, na katerih dela naše društvo. Posamezna področja delovanja pokrivajo koordinatorji in sicer Hasa in Marija, koordinatorka za program Starejši za starejše, Majč Danica, koordinatorka za izlete in letovanja, Majč Mirko, koordinator za šport, Novak Mirko, koordinator za upokojensko politiko, Premuš Marjan, koordinator za informatiko in skrbnik spletne strani, Rakovec Darinka, koordinator za aktivnost z dolgo življenje, zdravo življenje, Šoštrič Branko, koordinator za kulturo. Zahvalil bi se vsem sodelujočim za celoletno sodelovanje z željo, da bi to sodelovanje v naslednjih letih nadgradili in razširili. Če se sprehodimo skozi celotno delo našega društva, pa to zgleda takole. Prvič, program Starejši za starejše poteka neprekinjeno že vrsto let, koordinatorka skupaj z prostovoljkami izvaja zastavljeni program med vsemi občani starejšimi od 69 let. Te naloge društvo izvaja že od leta 2005 dalje in to prostovoljno, brez plačila in med vsemi občani, ne glede na članstvo v našem društvu. Priključile so se nam nove prostovoljke, ki so se prav tako za to posebej izobraževale. Več o sodelovanju projekta Starejši za starejše pa bo spregovorila koordinatorka sama. Kot smo že lansko leto povedali, se je spletna stran, ki pomeni boljše obveščanje upokojencev prijela, pomeni večja dostopnost do vseh informacij, ideje počasi kapljajo zraven. Seveda za nas, računalniško nepismene, je misija nemogoče. Verjamem pa, da se stvari premikajo naprej, dodali smo svoj profil, mogoče bomo več komunicirali. Redni letni občni zbor društva upokojencev Ormož bomo izvedli danes, do soboto 21. marca, s pričetkom 10. uri v osnovni šoli Ormož. Večina vas je prisotna in ker smo se dobro počutili, smo to vaja, ko ponavljamo, to vaja vsako leto. Zahvalil bi se
Zahvaliti bi se želil našim gostiteljem v osnovni šoli Ormož, posebej pa ravnateljici gospe Majdi, da nas hoče prenašati. Kegljači so nadaljevali svoje aktivnosti na zimskem kegljišču v mestni grabi. Upamo, da bo v bodočnosti še bolj množični, bo pa več o športni dejavnosti povedal naš referent za šport Mirko Majč. Skupaj s koronarnim društvom nadaljujemo redno telovatbo za boljšo srčno zdravje udeležence telovatbe. Zahvaljujemo se naši Darinki Rakovec za vodenje tega na vse koristnega programa in še spodbuda za naprej. Uspeli smo nadaljevati dejavnost v prostoru vsej nasova kulturnem domu Ormož za 2 ure na teden, kjer se zbirajo naši kartaši in šahisti. Dejavnost upamo, da se bo nadaljevala in pomnožila. Danes je tukaj priložnost, da vas povabim na ta srečanja. Ribiška skupina je mala, vendar vedno aktivna. Skupaj z ribiško družino Ormož so naši ribiči aktivni, želim jim uspešno nadaljevanje. 24. aprila je pripeljal prvi vlak na Kog z imenitno zasedbo naših članov z pogostitvijo in ogledom Koga smo opravili. Med potjo smo se ustavili pri Miklavžu in bili gostje osnovne šole Miklavž. Pomerili smo se s Kogovčani v Keglanju, s kroglo na visečo vrvico, bilo je prijetno. 20. maja smo gostili DU Brežice z ogledom Ormoža, pomerili smo se v Keglanju na visečo kroglo in v pikado. Srečanje je bilo prijetno in veselo. Društvo upokojencev Brežice se zahvaljujem za prijetne trenutke, ki smo jih skupaj preživeli. V lanskem letu smo se 23. maja udeležili izleta 3 dežel, Mačarska, Avstrija in Slovenija. Ogledali smo si lepote naših sosedov, boljši trg, avtobus pa se nam je tudi pokvaril, vendar to ni pokvarilo sproženja. Ker še nismo da staro železo in da ne bi delali prevelikih nori na cesti, smo se odločili, da bomo nadaljevali s seznanjenjem upokojencev z novostmi na področju cestno-prometnih predpisov. Obnovitveni tečaj cestno-prometnih predpisov smo organizirali v maju v prostorih društva postojih društva na Ljutomerski v Ormožu. Po koncu teoretične dela smo upravili preizkusno vožnjo z vozili ene izmed avtošol na Ptuju. Julija je bilo medobčinsko srečanje upokojencev občine Ormož Središče ob Dravi in Sveti Tomaž v organizaciji Medobčinske zveze društva upokojencev Sveti Tomaž. Vsem, ki so se udeležili srečanja, čestitam in jih vabim, da te srečanje nadaljujemo. Junija smo se udeležili državnega prvenstva v kegljanju na kroglu za visečo vrvico ženska ekipa. Čestitam našim tekmovalkam za uspeh, ki so jih dosegli. Avgusta smo organizirali tekmovanje kegljanju s kroglo na visečo vrvico za pokal KS Ormož. Sicer pa bo o športnem udejstvanju preko celega leta povedal več gospod Majč. V septembru smo uspeli povezati vrste društva upokojencev. Organizirali smo skupno letovanje z društvom upokojencev Središče na morju, tako da smo prvič poskušali meddruštveno sodelovati. Bilo je uspešno. 15. oktobra 2014 smo organizirali izlet v Mozirje, v Logarsko dolino, skoraj vsi smo bili na Orlovem gnezdu. Čestitam. Tradicionalno martevanje smo kot običajno letos organizirali kot Martin po Martino 12. novembra v gostilni Prosnik Ormož. Krst smo opravili profesionalno, tako da je za kvaliteto letošnjega vina poskrbljeno. V decembru smo obiskali Delfin v Izoli, tam se vedno dobro počutimo, čeravno imamo probleme z strežnim osebjem, vedno za nas nerazumljive pripombe. Prijetno in sproščujoče pa je vsekakor.
V decembru 2011 smo po veljani tradiciji obiskali naše bolne in težje gibljive člane društva in podarili malenkosti in se zadržali z njimi v prijetnem pogovoru. Škoda, da je to samo enkrat na leto. S silvestrovanjem smo zaključili leto na Štefanovo v gostilni Prosnik v Ormožu. To je bilo 26. decembra 2014. Upam, da je bilo prijetno, za ene je bilo zelo prenaporno, pa smo kljub temu preživeli. Pestijo nas še vedno prostorski problemi, rešitve še vedno niso na vidiku, trudimo se, da bi jih našli. Na koncu bi se zahvalil vsem sodelavcem, upokojencem, ki so mi pomagali izpeljati vse aktivnosti, ki smo jih zadali, posebej pa še mojemu ožjemu vodstvu, ki je naredilo večino dela, da se vsi počutimo kot zmagovalci. Ideje in želje smo imeli še dosti več, naredili smo toliko, kot smo v tem trenutku sposobni. O napakah ne bomo govorili danes, jutri jih bomo popravili. Hvala. Hvala predsedniku za izčrpno poročilo in prosim za blagajniško poročilo. Društvo upokojencev je v letu 2014 imelo celotnih prihodkov 6.326 evrov. To je precej manj kot leta 2013, predvsem na račun tega, ker je bilo leto 2014 regijsko tekmovanje v Balinah. Potem drugi razlog je ta, da v letu 2014 prikazujemo prihodke in stroške nekoliko drugače, kot smo bili to navajeni v preteklih letih. Namreč društvo se ne ukvarja z nepridobitno dejavnostjo, oziroma se ukvarja samo z nepridobitno dejavnostjo, nepridobitne pa ne. In zato vse te izlete, letovanja in tako dalje prikazujemo kot strošek in prihodek istočasno, kar pa ne vpliva na sam rezultat poslovanja društva upokojencev. To je letos prvič in bomo te primerjave lažje delali potem v letu 2015 oziroma in 2016. Noče nadaljujem, smo imeli potem v letu 2014 za 6.702 evra stroškov, kar pomeni, da smo ustvarili za 377 evrov več stroškov kot prihodkov. Te presežek stroškov je nastal ravno zaradi tega, ker smo organizirali izlet na Kok, ki pa ni bil v celoti pokrit z pobranimi prispevki. Večji stroški oziroma večji prihodki so seveda največji prihodek je članarina 4.787, potem dotacija Zveza društev upokojencev Slovenije 208 evrov, dotacija projekt starejši za starejše 614, dotacija medobčinske zveze društev upokojencev 499, del članarine za vzajemno samopomoč 51 evrov in pa drugi prihodki 215. Med stroški imamo stroške materijala za 321, to so pisarniški material in pa strokovna literatura in pa stroški storitev. Tukaj je pa okrog 15 vrst stroškov, mislim, da teh ne bi vam podrobno našteval, od recimo telefona, vzdrževanje računalnikov, plačilni promet, potem stroški občnega zbora, potem strošek projekti za starejši in podobno. Kot sem že rekel, je bilo stroškov za 6.703 evre in smo ustvarili tako 377 evrov negativnega rezultata. Za ta znesek se pa potem zmanjša tudi društveni sklad. Toliko bi jaz imel na kratko. Hvala lepa za podano finančno poročilo. Prosim za poročilo nadzornega odbora.
poročilo nadzornega odbora Društva upokojencev Ormož o poslovanju za leto 2014. Nadzorni odbor se sestavi Cigler Valerija kot predsednica, Rizman Mazeta kot član. Se je sestal v ponedeljek 9. marca 2015 pričetku ob 8.30 uri postovi društva zaradi pregleda tajniškega in blagajniškega poslovanja za leto 2014. Pri pregledu so bili poleg članov nadzornega odbora prisotni še Pučko Andrej kot predsednik društva, Majž Danica kot tajnica društva in Rakovec Ivan, knjigovodski servis Rakovec. Nadzorni odbor je pri pregledu poslovanja društva ugotovil, da je poslovanje in delo v skladu z zakonom o društvih ter po pravilih, kot jih predpisuje slovenski računovodski standard 33. V skladu s predpisi je bila pravočasno imenovana inventurna komisija, ki je po stanju 31. 12. 2014 opravila svoje delo. Finančno poročilo je sestavljeno na podlagi pravilno likvidiranih knjigovodskih listin, vodenih poslovnih knjig in popisa ob koncu poslovnega leta. Vsi prihodki izplačila in nakazila so bili izvedeni preko transakcijskega računa pri Novi kreditni banki Maribor. Vsi prihodki in odhodki se nanašajo na dejavnost društva v skladu s pravili. Sestavljeni so bili predpisani obrazci in bodostrani knjigovodskega servisa Rakovec Istok, rok jih predani na agencijo in finančno upravo Republike Slovenije. Člani nadzornega odbora smo bili vabljeni in prisotni na vseh sejah upravnega odbora. Hvala lepa, Valerija, za izčrpno poročilo. Zdaj prehajamo še na druga poročila. Tam se referent za šport že slače, tako da Mirko bo prišel pa podal izčrpno poročilo še za šport. Ja, tudi en presrčen pozdrav v mojem delu, leto je naokrog in spet bo se malo spomnili tistega, kaj smo športniki v tem obdobju zadnjega leta, leta 2014, delali. Ker je bilo precej tega, je tudi malo bolj obširno poročilo, zmanjšati se nekda. Člani Društva upokojencev Ormož smo aktivno sodelovali pri naslednjih športnih padokovatih in se udeleževali športnih tekmovanj. Kegladije s krogom na vrvici, balinanje, ulov rib s plovcem, pikado in šah. Pri organizaciji vadbe in vodenje ekip na tekmovanju smo sodelovali Rajh Mirko, Blagovič, Štefka, Horvat Silva, Vočanek Smaks in Nevenka, Jeno Šmaks, Horvat Ivan, Ožek Franc, Meč Danica in moja Marenkost Mirko Meč. Najbolj množično druženje in tekmovanje še vedno ostaja, ki glavnijo se kroglo na vrvici. V tej panogi je sodelovalo v letu 2014 21 članov Društva upokojencev Ormož, 11 žensk in 10 moških, kateri smo se udeleževali tekmovanj s 4 ekipami, 2 moški in 2 ženske ekipe. Navedeni smo se v rekreacijskem smislu družili celotno preteklo leto, enkrat tedensko po 4 ure, poletje na prostem, po zimi pa v mesti Grabe. Udeležili smo se vseh 9 tekem v ligi, kako tudi zaključne tekme, katere organizator je Medobčinska zveza Društva upokojencev Ormož. Nadalje smo se udeležili 13 tekmen za pokale v krajevne skupnice v občini Ormož, Središče ob Dravi, Sveti Tomaž, Gorišnica, Duplek, Majšperk in Starše. Z moško in žensko ekipo smo zastopali Društvo upokojencev Ormož tudi na regijskem prvenstvu v Keglanih Podgorcih. Ženska je bila zopet udeleženka državnega prvenstva za upokojence v Šentilu pri Velenju.
Priredili smo tudi tekmovanje v kegljanju s kroglo na vrvici za posameznika za pokal krajevne skupnosti Ormož. Udeležba na tem tekmovanju je nepričakovano velika, zato menimo, da je potrebno to tradicijo že utečene tekmovanje še dalje ohranjati. Kar precej delovnih ur in vlastnih finančnih sredstev smo člani prostovoljno opravili pri izgradnji in dokončanju tretjega kegljišča ter pri vzdrževanju obstoječih športnih objektov. V letu 2005 zopet predvidevamo enako število tekmovanj ali pa morda še kakšno tekmovanje več, ker se športna panoga kegljanja sploh na Vrbici nenehno širi in razvija. V športni panogi balinanje aktivno sodeluje 11 članov našega društva. Tudi v tej panogi se rekreacijsko srečujemo na gledišču pri društvu upokojencev Ormož enkrat tedensko po 4 ure. Vendar smo zaradi športnega objekta, kateri ni pokrit, so srečani omejeni samo na dneve, ko vremenske razmere to dopuščajo. Tako v zimčem času in slabem deževnem vremenu srečanja niso mogoče. V tej športni panogi tekmovanja niso pogosta. Vzrokov je več. Pomanjkanje športnih objektov balinič, balinjenje spodnje Podravje ni tako množnico kot kegljanje, pokritih balinišč pa na tem področju sploh nimamo, kar je za pogoj za resno vadbo, kako tudi za doseganje nekih višjih ciljev in rezultatov. Tu vsem naštetim težavam smo se balinarje in balinarke udeležili tekmovanja baline za pokoj krajevne skupnosti središča Obdrave, kako tudi nočnega turnirja na istem balinišču. Prav tako smo se udeležili regijskega prvenstva na Polenšaku. V Ormožu smo organizirali srečanje in tekmovanje ekip balinarjev in balinark iz Ormoža, središča Obdrave, Polenšaka in Dornava. Pri vzdrževanju balinišča ter okolice smo bili člani društva upokojencev Ormož aktivni celo leto. V letu 2015 planiramo organizacijo regijskega prvenstva Spodnje Podravje. Z ribolovom splovcev se društvo upokojencev ukvarja 5 tekmovalcev. V letu 2014 so imeli 8 ribiških tekmovalcev, od tega so bile 3 kot kvalifikacije za udeležbo na državnem prvenstvu za upokojence, kateri prvak je zastopal medobčinsko zvezo Spodnje Podravje Ptuj na državnem prvenstvu. V ligi pod pokroviteljstvom MZDU Spodnje Podravlje smo imeli 7 ribiških tekmovanj. Priredili smo tudi tekmo za ribiškega carja v Ormožu. Zaradi navedenih se člani udeležuje tudi ribiški tek, imenovani Ovinek na ormoškem ribidiku, katere pa udeležba ni ekipna in ni obvezna. Žal moram ugotoviti, da dosedanji vodja Ožek Franc zaradi zdravstvenih težav Divec može še naprej voditi ekipo. Do današnjega dne nam zamenjava za njega še ni uspeli najti, upamo pa, da nam bo uspelo. V letu 2014 je bila formirana tudi moška ekipa v Pikado. Ženska je že bila formirana malo prej. Tako so formirane obe ženske in moška ekipa. Vsaka šteje po 6 tekmovalcev, katere se redno sestajajo enkrat tedensko. Moška in ženska ekipa sta se udeležila regijskega prvenstva v Vitomarcu. Moška ekipa je sodelovala tudi na srečanju v organizaciji društva upokojencev Ljutomer. Prav tako sta obe ekipi zastopali društvo upokojencev Ormoža srečanje z VDU Brežice v Ormožu. Zaradi zainteresiranosti članov DU smo nabavili tudi nove 2 table za pekado, te je preskrbeli, da je možno vadbe poleti in pozivi. To se pravi, da se v zimskem času pekade lahko namestimo v mestni grabi. Ustanovljena šahovska ekipa Moška z 5 člani še vedno ori ledino pričetka organiziranosti. Za delovanje šahovske ekipe
uporabljamo malo seno sobo v kulturnem domu v Ormožu ob odobritvi vodstva krajevne skupnosti Ormož. Kljub navedenim težavam se člani dobijo enkrat tedensko združeni za ljubitelje igranja šnopsa in taroka. Tako smo uspeli sestaviti moško ekipo šahov, ki je zastopila društvo upokojencev Ormož na srečanju DU v Režice v Ormožu. Moška ekipa se je odeležila tudi meddržavnega srečanja v šahu v organizaciji društva upokojencev Ljutomer. V samem Ormožu pa smo priredili tekmovanje v šahu za posameznika za pokal krajevne skupnosti Ormož. Za udeležbo število šahistov na tej tekmovanju smo kar zadovoljni, če imamo v mislih, da na tem področju orjemo ledino. V letu 2015 se predvidevamo odeležiti regijskega prvenstva ter organizirati turnir za pokal krajevne skupnosti Ormož. Ker je bilo naštejo vseh teh uspehov in neuspehov, kateri smo delili športniki preobširno, zato naj samo navede najbolj odmevne uspehe. Ženska ekipa Feke Lanjo je osvojila prvo prvenstvo v medobčinski ligi MZ Ormož, zmagala na regijskem prvenstvu Spodnje Podravje ter zastopala navedeno regijo na državnem prvenstvu v Šentilju pri Velenju. Moška ekipa Keglanjo pa je osvojila drugo mesto v medobčinski ligi MZ Ormož. Zatem pa uspehov naših športnik še ni konec, kar nam jasno ponorazi podatek, da smo na vseh področjih športnega udejstvovanja ekip ali posameznikov sprejeli v leto 2014 kar 23 pokolov. Finančna sredstva, ki smo sprejeli od občine Ormož za posredovanje MZT Ormož, so znašla 380 evrov. Porabljena so bila za kotizacijo na regijski prvenstvo, ki plača 80 evrov, balinani 80 evrov, pikado 80 evrov in ribiči 40 evrov. Za nabavo nove pikade deske smo odšteli 66 evrov in preostanek porabili za nabavo plina za ogrevanje v mestni gradovi. Znesek 93 evrov, katerih smo pridelali za organizacije tekmovanj, pa še imamo na razpolago na računu DU Ormož za sezono 2015. Toliko v telegrafskem stilu delovanja športnikov rekreativcev, čeprav bodo nekateri prejšnji stavek sprejeli z ironijo, moram ponovno podariti, da se na tem področju mnogo dogajalo, zato vam najlepša hvala za razumevanje. Športniki se zavezujemo, da bomo tudi v letu 2015 aktivni soustvarjalci programa Društva upokojencev Ormož. Hvala lepa. Hvala lepa, Mirko, za poročilo in prosim za poročilo koordinatorke projekta Starejši za starejše, gospe Marije Hasen. Prav lepo pozdravljam, posebej vabljene goste, prostovoljke in seveda prisotne člane in članice društva upokojencev. Upokojene strokovnjakinje iz Slovenske filantropije Zveze društva upokojencev Slovenije, skrajšano ZDUS Ljubljana, so pred 10 leti začeli razvijati ta projekt medsebojne pomoči starejših, da bi lahko čim dalje ostali v domači oskrbi. Tako je nosilec projekta Zveza društva upokojencev Slovenije. Naše društvo spada med Zvezo društva upokojencev Ptuj Spodnje Podravje, ki ga vodita strokovni koordinatorici gospa Silva Goljub in gospa Jelena Vukovič-Marin. Naloga vodstva projekta so izobraževanje koordinatorjev in prostovoljcev, skrbijo za finančne stroške, katere dobijo od raznih donatorjev, sredstva donatorjev so strogo določene po pravilniku, nakaže ZDUS v 2 ali 3 obdobji na društveni transakcijski račun, društvo pa je dolžno nakazati oziroma plačati nastale stroške v projektu z dogovorom koordinator predsednik, da pa obvesti na sestanku pravnega odbora, kateri sprejme sklep po izplačilu. Podajam vam poročilo za projekt Starejši za starejše,
za višjo kakovost življenja doma. Vsi Sloveniji starejši si želijo preživeti starost doma v lastnem gospodinstvu. Odhod v dom je za starejše za večino izhod v silo. Ko starejšemu doma ni več mogoče zagotavljati dovolj pomoči. Naši otroci in vnuki so vsak dan bolj obremenjeni, zato moramo pomagati sebi enakimi. Če bo medsebojna pomoč postala del redne dejavnosti naših društev, se nam ni treba bati, da tedaj, ko bomo mi obnemogli, da bo prišel k nam nekdo in nam pomagal. Naše prostovoljke in koordinatorica obiskujemo vse starejše osebe od 69. leta naprej, ne glede na članstvo v društvu. Občani s tem nimajo nobene stroške, vse naloge izvajamo neplačljivo. V usposabljanju pri projektu se posveča vsa pozornost. Sledimo obveznemu usposabljanju, ki ga pripravlja komisija vodstvo projekta na STURS v Ljubljani za koordinatorje in prostovoljce. Sodelujemo tudi zelo dobro z Rdečim križem v Ormožu, Centrom za socialno delo, Zdravstvenim domom, Patronažo, Karitasom, Centru za starejše občane in občino Ormož. Doseženi rezultati dela v letu 2014. Število prebivalcev starejši od 69 let je približno 624. Število vključenih v projekt od vstopa v društvo 799. Število predvidenih obiskov 500. Število dejanskih obiskov 673. Število aktivnih prostovoljcev 9. Število iskanih 56. Število umrlih 30. Nenajdeni 14, preseljeni 6, premeščeni v domu 6, število odklonjeni obiskov 9, število, ki niso hoteli odgovarjati 20, procent obiskanih je 128%, odstotek starejših je 103,26%. Razvoz paketov od Rdečega križa 45 komalov, obisk patronaža 24, družabne igre telovadba 8, prevozi 7, pomoč pri hišni opravili 5, druženje 64. Obiskujemo jih tudi po želji anketiranca po 3 mesecih, 6 mesecih, 9 mesecih, 1 leto ali za 2 leti. Veliko število starejših čaka obisk prostovoljke, saj se vsi v svojem kraju poznajo, tako se vedno bolj krepi zaupanje starejših pri medsebojni pomoči, odpravljanju osamljenosti. Prav tako se lahko odločijo tudi tisti, ki so anketirane že zavrnili oziroma odklonili. Zahvaljujem se vsem prostovoljkam za uspešno opravljeno delo in želim vam veliko zdravja, poguma in razumevanja za nadaljne delo pri projektu in uspešno sodelovanje z vsemi prenavedenimi organizacijami, predvsem pa tudi več pomoči pri delu in druženja s strani Društva upokojencev Ormož. Hvala lepa. Hvala za podano poročilo. Preidemo na peto točko današnjega dnevnega reda, to je razprava po poročilih. Upam, da ste poleg slikec, ki so nastale v preteklem letu, poslušali tudi vsebinsko vsa podana poročila od predsednika društva, ki je nanizal vse aktivnosti, ki so se dogajale tekom celotnega leta. Zdaj pa prosim, da seveda se prijavite k razpravi. Če razprave ni glede na precej obsežen dnevni red, bi potem prosila za poročilo verifikacijske komisije. Gospod Berto, prosim za poročilo. Lahko polno pravno glasujemo. Hvala lepa, predsednica, za podano poročilo. Glede na to, da razprave ni bilo, predvidevam, da se za vsebino podanih poročil vsi strinjate in preidemo seveda na naslednjo točko dnevnega reda, to je potrditev poročil. Ker že nekaj časa sedite, mogoče malo telovadbe z roko ne bo odveč, bomo vsako poročilo posebej potrjevali.
prosim za potrditev poročila predsednika Društva upokojencev Ormož. To je za, naj z dvigom roke potrdi. Je kdo proti? Nihče ni. Ugotavljam, da je poročilo sprejeto in potrjeno. Prosim za, da z dvigom roke potrdite blagajniško poročilo oziroma finančno poročilo. Hvala lepa. Je kdo proti? Ugotavljam, da je finančno poročilo soglasno sprejeto. Preidemo na naslednjo poročilo. Poročilo nadzornega odbora, ki je ugotovil, da je z našimi financami vse v redu, edino penes nam malo manjka. Kdo je za to, da potrdimo poročilo nadzornega odbora? Ne dvigne roke. Hvala lepa. Je kdo proti? Ne, ugotavljamo, da tudi to poročilo soglasno sprejeto. Prosim, da z dvigom rok potrdite poročilo referenta za šport. O mnogih aktivnosti ste slišali in seveda vsi tisti, ki ste poleg, vsi ste za. Je kdo proti? Ne, soglasno sprejeto. Še poročilo koordinatorke projekta Starejše za starejše. Kdo je za, ne z dvigom rok potrdi. Je kdo proti? Hvala lepa za vašo pomoč pri glasovanju. Hvala lepa, da ste potrdili vsa poročila. In preidemo seveda lahko na naslednjo točko dnevnega reda. To je razrešitev dosedanjih organov. Ugotovili smo, da je seveda delo v preteklem letu bilo dobro in uspešno, kot tudi delo v preteklem mandatnem obdobju. Glede na pravila Društva upokojencev Ormož, seveda mandatno obdobje poteka 4 leta, letos je volilno leto, zdaj bi seveda prosila, da z dvigom roke soglašate, da razrešimo dosedanje organe našega društva. Kdo je za, ne z dvigom roke potrdito. Hvala lepa. Je kdo proti? Ugotavljam, da ne. In da smo seveda potrdili razrešitev dosedanjih organov. Da pa brez vladje ne bi dolgo trajalo, preidimo takoj na naslednjo točko, to je predlog za organe Društva upokojencev Ormož za naslednjo obdobje. Upravni odbor in nadzorni odbor Društva upokojencev Ormož je seveda pripravil en predlog, ki vam ga bom prebrala. Upravni odbor predlaga za organe Društva upokojencev Ormož sledeče osebe. Za predsednika Andreja Pučka. Za podpredsednika Maksa Jenuša. Za tajnico blagajničarko Danico Majč. Poverjenika za Ormož Shod Ivan Korotaj. Poverjenik za Hum Anica Miško. Poverjenik za Frankovce Nada Koder. Poverjenik za Lopršice Jože Valpoteč. Poverjenik za Pušence Marija Tušek. Član upravnega odbora Darinka Rakovec, član upravnega odbora Marija Hasej. Za predsednika nadzornega odbora Valerija Cigler, za članico nadzornega odbora Marta Rizman, za članico nadzornega odbora Branko Šoštarič, za častno razsodišče Franz Perger, član častnega razsodišča Milan Zore in član častnega razsodišča Marica Krstič. Za referenta za šport Mirko Majč, za skrbnika spletne strani Marjan Primož. To je predlog, ki je bil pripravljen strani upravnega in nadzornega odbora društev. Želi kdo kaj spremeniti ali dodati? Ja, pozabili smo napisati za predlog. Tiskovna napaka, Stanka Premož. A zdaj bi me še tam potukali? Ne bote potukali, to je že na upravnem odboru bilo, samo je izpalo, ne vem zakaj. Se pravi, poverjenica za Hardek, Stanka Premož. Ja, ja. Hvala. Ker zapisnik je, pa vse, samo ne vem zakaj je izpalo. Pa tam za zahodni del, istočasno ga obdelujem jaz, tam pa še imaš Branka,
Branko pa obdeluje razred Dobrave, tudi Litmer pa Pavlovce. Upravni in nadzorni odbor sta pripravila takšen predlog in poiskala poverjenike, ki bi bili zadolženi za določena območja našega delovanja društva in v tem delu bi tudi se najgibali. Zdaj, če ima kdo kakšen dodaten predlog ali spremenjajoč predlog, če ne, predlagam, da za dvigom roke potrdimo predlog za organe društva upokojencev Ormož. Kdo je za? Je kdo proti? Ugotavljam, da je soglasno sprejeto in mislim, da lahko s enim aplauzom čestitamo novo izvoljenim članom. Seveda za zavezo, da bojo še naprej lepo delali, 60 minut na uro je običajno plačilo, da se bomo drugo leto spet srečali, da bojo veliko aktivnosti in da bomo naše aktivnosti lahko tudi tak spremljali naprej, kot smo jih seveda pretekle leto. Zdaj seveda, ker smo že naredili volitve organov, preidemo na 11. točko, to je beseda gostov. Imamo kar precej gostov na našem zboru, zdaj jaz bom glede na oddaljenost malo izzivala naše goste, da se kaj priglasijo. Gospoda Hojnika, predsednika Pokrajinske zveze društva upokojencev, Ormož je tu. Imamo gospoda podžupana, našega Mirka Novaka, seveda imamo še potem druge člane, zdaj čeprav vidim župana, mislim, da ni tu, ker imamo podžupana, imamo novo izvoljenega predsednika Medočinske zveze društva upokojencev Ormož, gospoda Stanka Pignerja, imamo gospoda direktora Centra starejših občanov Bojana Burgera, je Bojan tu? Je. In jaz bi pač prosila potem še predsednico društva Čriček, Bernardo Potočnik in če kdo izmed vabljenih želi, bi prosila seveda za besedo, pa najprej gospoda, kjer mi bo prvi prišel. Pozdravimo našega podžupana Mirka Novaka. Spoštovano delovno predsedstvo, hvala lepa za besedo. Vsem iskren pozdrav v imenu občine Ormož in seveda v mojem imenu. Čestitam tudi novo izvoljenemu vodstvu našega društva upokojencev Ormož. Vidim, da sem izgubil pomembno funkcijo v novem vodstvu. To je koordinator za problematiko upokojencev. Veste, to koordinacijo sma si midva delila z gospodom Karlom Erjavcem. On je skrbel za politiko pa za penzijo, jaz pa sem samo to prenašal sem v našo sredino. Na srečo je uspeval in v lanskem letu nismo izgubili nobenega tolarja pri svojih penzijah. Upam, da bo tako tudi letos, pa verjamem, da se bomo pa prihodna leta včakali tudi kdaj kakšne povišice. Še enkrat čestitka koordinatorju, gospodu Karlu Erjavcu. Zdaj pa čestitam seveda tudi dosedanjemu in bodočemu vodstvu, saj je večina članov ostalo enakih za uspešno upravljeno delo v preteklem letu. Ker smo sedeli praktično skupaj, samo en zid nas je ločil, dokler sem še upravljal naloge predsednika Medobčinske zveze v lanskem letu, mi je delo društva poznano in bilo je vsekakor uspešno na mnogih področjih, kar so tudi skozi poročila vsi odgovorni nosilci prikazali in povedali. Najbolj veseli smo lahko, da se v velikem številu družimo,
tako v okviru raznih športnih tekmovanj, kot v okviru kulturnih in družabnih prireditev, ki jih je tudi v lanskem letu bilo veliko in najverjetne bo podobno tudi v letošnjem letu. Ja še enkrat seveda čestitam vodstvo za opravljeno delo, najprej seveda najožjemu delu vodstva, ki je odgovorno in ki je nosilec aktivnosti, pa istočasno izražam seveda tudi iskreno željo za uspešno delo našega društva v prihodnje. Zdaj pa, če mi dovolite še par besed o tem, kar je v tem trenutku najbolj aktualno v okviru naše občine. Moram reči in izraziti zadovoljstvo, da smo uspeli vsaj v prvem delu prepričati v okviru države ministrico za zdravje, da nam bo ostala dežurna služba v okviru našega zdravstvenega doma. Skupaj v okviru občine z zdravstvenim domom smo zbrali preko 9000 podpisov pod peticijo in ta je bila predana ministrici za zdravje in zagotovilo je bilo, da se vsaj v tem osnovnem delu za nas ne bi nič dosti spremenilo. Kje bo pa urgentni center, to je pa seveda druga zadeva. Moram povedati, da pri tem so nekoliko zaspali na Ptuju v okviru bolnišnice, ko se je prva razprava začela okrog urgentnih centrov. In takrat so bili ti urgentni centri v Sloveniji določeni, 10, zdaj pa seveda visijo Ptujčani in z njimi tudi mi v okviru nekega pilotskega centra, ki pa ne bi bil kot celota v ostalih 10 centrih v Sloveniji. Še enkrat pravim, prva uspešna akcija je bila izpeljana in upamo, da se kaj dosti za nas pač v tej fazi ne bo spremenilo. Drugo, kar bi moral reči, je seveda naša ljuba cesta in obvoznica, ki smo prav tako v začetku tega leta ponovno pognali neke aktivnosti, ker te v Sloveniji se je zopet začelo razpravljati o novi strategiji razvoja cestnega prometa in infrastrukture, predvsem pa seveda okrog hitrih cest. Pa ne moremo dopovedati tem, ki so pač zdaj na teh položajih, da je ta naša cesta bila v slovenski predlog in projekt izgradne cestne infrastrukture, sprejeta že v letu 2006. Da smo mi okrog te ceste pripravili vse potrebno. Vsi načrti so narejeni, odkupljena so zemljišča, na Formini je bilo podrtih 7 hiš, pa na novo zgrajenih. Dvakrat se je cesta začela graditi. 3 stebri so do tretjine napravljeni za viadukt preko železnice in tako dalje. Arheologi so razkopali 12 hektarov na Klanceh. Porabljenih je bilo 10 milijonov sredstev, zdaj pa ponovno, ker pač pride nova vlada in treba je imenovati nove komisije, nove odbore, da nekaj preučujejo, raziskujejo, pa v našem primeru to ni potrebno, ker so stvari jasne kot beli dan. Pa še nekaj drugega je. Zaradi tega, ker je bila predvidena ta obvoznica in to nadaljevanje, smo mi tudi izpadli pri izvennivojskem križanju železniške proge v Mihovcih. Od Ormoža do Murske Sobote delamo 4 izvennivojska križanja. Prvo v Pavlovci, drugo pred Ljutomerom, tretjo v Ljutomeru so naredili viadukt sredi mesta, takšne malo manjše, saj sem že to rekel, kak je Črni Kalj. In potem še eno do Murske Sobote. Mi pa tu pri Veliki Nedelji ob tisti ograji in ob vsem prometu seveda ostajamo na istem sistemu, kot je bil do sedaj. Nevarno, ali bo potrebno, da se bo zgodila kakšna nesreča, ponavadi se tako potem pri nas začnejo stvari premikati. Nažalost, pritiskali bomo seveda, da se projekt nadaljuje in realizira, kajti, če bi ta obvoznica bila v nadaljevanju, potem seveda
se v promet skozi Mihovce vsaj za 70% zmanjšal. Tretjo, najbolj vročo, pa je seveda odlaganje smeti in izgradnja tega našega odlagališča celo. Veste, treba je reči, da se je veliko prahu dvignilo brez potrebe, kajti dokončno, kako bi naj to odlagališče zgledalo, ta Cerob smo dobili pred kratkim, ko so bili izdelani dokumenti. Lokacija kot taka, je treba reči, je ena izmed najboljših v okviru Slovenije. In še enkrat moram reči, v ponedeljek, zdaj ta ponedeljek, ob 5:00 bo v naši dvorani javna razgrnitev projekta in takrat, jaz seveda vabim vse, ki ste zainteresirani, da pridete, takrat bodo strokovno kompetentni ljudje razložili, kako bi cela zadeva naj izgledala. Vsi se bomo seveda zauzemali za to, da bo okoljsko čim bolj sprejemljiva, če bo prišlo do realizacije in da ne bomo tila nikogar v bližnji pa ne daljni okolici. Tako da v ponedeljek bo pravo mesto za razpravo, za izmenjavo mnenj na osnovi argumentov. Naslednje, kar bi rekel, pa je ta dve veliki naloge, ki občino čakata, to je energetska sanacija nekaterih objektov, predvsem šol, ki so bile zgrajene pred toliko in toliko leta in so energetsko potratne, potem otroški vrtci. Naslednjo, kar nas čaka, pa je čiščenje odpadnih voda. To bo velik zalogaj za občino, kajti nekih večjih posegov, tako kot smo do sedaj imeli, izgradne kanalizacije se ne predvideva. Pred kratkim smo sprejeli en projekt, ki je naravnan v to, da bo treba graditi individualne čistilne naprave. In teh bo treba v ormoški občini zgraditi nekaj čez 3000. Tu bo v občinskem proračunu v prihodnje potrebno zagotoviti tudi določen del sredstev, da se bodo te individualne čistilne naprave sofinansirale. V kakšnem znesku in kako visokem bo seveda odvisno od sredstev, ki jih bo v proračunu možno zagotavljati. In še ena neprijetna zadeva nas čaka v kratkem, to je rebalans proračuna. Iz državnega proračuna bomo v letošnjem letu dobili približno 450 000 evrov manj. Takšna je pač situacija in takšen je bil sprejet rebalans proračuna na nivoju države. To pomeni, da bo neke stvari v našem proračunu treba ožiti in krčiti. Jaz upam in v okviru naše svetniške skupine Desus si bomo seveda prizadevali, da področje, ki zajema in ki zadeva nas starejše, to je oskrba in zagotavljanje sredstev v domovih, zagotavljanje sredstev za oskrbo na domu in te stvari, potem še za nekatere druge, bi rekel, socialne in te izdatke, ki so v proračunu, pa ne nazadnje potem tudi za društveno dejavnost, tu seveda ne bomo dopustili, da se stvari krčijo. Bo pač treba mogoče na kakšnem investicijskem delu kje kaj zmanjšati. Jaz se opravičujem, da sem bil mogoče malo daljši. Predvsej hodim zdaj po občnih zborih okrog na razne konce in kraje, pa so zadnjič, pa ne meni, ampak enemu pred mano rekli, da na teh občnih zborih nimajo radi dolgih gučov pa kratkih klobas, ampak obratno. Tako da, če sem bil malo daljši, jaz upam, da bodo tudi klobase dolge. Hvala lepa še enkrat. Za konec vam želim vse dobro in vse lepo, veliko zdravja, prijetno počutje tukaj. Čestitka seveda tudi učencem, ki so nas uvedli v eno veselo vzdušje osnovne šole in pa hvala lepa seveda tudi šoli za gostoljubje. Mogoče pa se bomo včakali še, saj še je dosti let pred nami, tako ti je rekel tam prijatelj Lojzek, ker bomo enkrat v nekši dvorani lahko imeli občni zbor.
To je pobožna želja za naprej, pa jo bom prenesel županu. Že vidim, kako bo obračal oči. Hvala lepa. Hvala lepa našemu podžupanu, sej on tako ve, da smo vedno strajni in da upanje umre zadnje in da mi upamo, da mora res dobi še kakšne postopke. Zdaj pa prosim predsednika Pokrajinske zveze društva upokojencev, gospoda Franca Kojnika. Hvala lepa za besedo. Lep pozdrav še z moje strani, vidim, da kar vestno poslušate to vse skupaj in bi lep pozdrav še tudi gospodu Mirko podžupanu, pozdrav tudi vodstvo, vašemu vodstvu, pozdrav vašim gostom in pa lep pozdrav tudi vašemu današnjemu delovnemu predsedstvu. Gospe in gospodje, rekel bi takole, malo imam tu nekaj napisano, ne, in tisti, ki me dosti krat poslušate, ki hodimo tako po občih zborih, da se dosti krat tudi ponavljamo, jaz bi nekaj malo vztrajal na kjer, ker so mi že očitali, da enim tak povem, drugim pa drugače, tak da si tu malo nekaj napišem. Pa bi rekel takole, vidim, da ste delali super, vse čestitke vsem in športu in kulturi in vsem, ki ste aktivni, vse čestitke. Posebej pa bi mogel reči čestitke vašemu blagajniku, ker sem zdaj po teh občnih zborih sem prvič slišal, da se vodijo neke stvari lahko tudi po projektih. Namreč jaz nisem računovodja in me je to prvo, kako sem začel to funkcijo, me je to prvo zbodlo, kako se to vodi, blagajna, sem pa tja in se tu noter napaše hruške, jabuke, buče, karkoli hočete in na koncu se pa reče, kila je kila in gotovo. In imaš bilanco skozi, ne. To ni res. Potem je pa to prišlo, da je tu ne vem koliko denarja društva obračajo, pa ne vem kaj vse, ker so vse štela notri, kaj je, koliko, kje se in kje dogajamo. Če pa vodimo in na ZDUS-u sem prvi bil, ki sem se to gor postavil, pa sem rekel ne, moje razmišljanje je takšno, vi pa po računovodski standardi lahko to speljate tam, kjer je to potrebno, pri nas, ko se mi pogovarjamo laiki o tem, pa naj se to vodi po projektih. Ne? In na ZDUS-u je še več takih projektov, ki potem eni projekti žerejo denar, eni prinašajo denar in nikoli ne veš, ki se kaj dogaja. Da, ko pa so zdaj začeli to po projekti voditi, tako kak je vaš blagajnik to tudi naredil lepo, se reče, izlet začnemo z nič, poberemo denar, končamo izlet, je nula. Gotovo. Tisto, če vam kaj, ki ostane, bote vedeli nekje nekaj porabiti, zapisati ali pa karkoli že s tem narediti. Ne? Tak naj bojo tudi vsi projekti. Edino, kar je članarina, ki je res potrebna društvo, ki društvo funkcionira, članarina se naj porabi tam, tam, tam in se to navede, porabili smo članarino, toliko smo jo zbrali, toliko smo je pa porabili. In toliko smo dali, tak da je to lepo razvidno in ne rabimo nekemu zdaj IPS-u, pa ne vem kaj vse javljati, mi pa smo šli petkrat na izlet in ta petkrat na izlet nam je zneslo 10.000 evrov, ni res, ne. To je, izlet je bil izlet, projekt se je začel z nulo in končal z nulo. Toliko o tem, ker namreč o tem govorim, ker denarja ni, mi pa se zmeraj nekaj prekazujemo, kako s nekimi denarji delamo, pa kako s neke stvari delamo, denarja pa ni. Mislim, zdaj tu imam nekaj tudi malo istočnice napisane, da se vsi zavedamo, da nas je ta ekonomska kriza doletela tudi ali pa predvsem zato, ker smo izgubili kompas. Kompas, ljudje, kompas življenja. In se prepustili zgolj in samo materialnemu svetu. Hlastanje po še več dobrinah in denarju nas je zaslepilo, tako da se danes v današnji družbi odveč so nam mladi, nepotrebni strošek smo mi stari, delovni ljudje in srednja generacija pa se živi pod bremeni dela službe in družine. Zato vas pozivam tukaj notri, toliko bolj kot doslej, potrebujemo medsebojno sodelovanje, strpnost, solidarnost, predvsem pa enotnost, da bo krizo lažje prebroditi,
kar pa naša vlada, kot vidimo, nikakor ni pripravljena storiti. Zato i mi starejši z izkušnjami i modrostjo dajmo vzgled i na svet, da se v krizni časi nujno potrebna enotnost, strpnost do sočloveka, drugače mislečih, drugačnih, predvsem pa rednih. Vaš predsednik mi je prej rekel, če bomo skupaj stopili, smo zmožni, upokojenci namreč 600 tisoč nas je, zmožni marsikaj narediti. Samo skupaj moramo stopiti. Bodimo drug do drugega tolerantni, vsi smo v isti barki in vsi smo na istem. Mi kot prostovoljci, ki delamo z ljudmi, z mlajšimi in starejšimi, ki so potrebni pomoči, in zelo dobro vemo, kako živijo, kaj želijo, to je že vaša koordinatorka povedala, kakšne so njihove želje po preživetju, skratka, da bi bilo lepše vsem nam. To ni miloščina, ampak pravica, ki si jo na nek način z skupnimi močmi moramo priboriti, ker te v času aktivnega dela smo si zagotavljali, predvsem to za danes, da bi danes mirno in spokojno živeli. Med vašimi, da ne bom ponavljal, gojimo šport, ki bo vaše društvo tudi zdaj organizator regijskega tekmovanja, potem pričakujemo tudi kako državno tekmovanje in take stvari, gojimo tudi v ta namen tudi kulturo in vse ostale stvari. Potem na socialno-zdravstvenem področju smo zelo aktivni, potem še imamo kakšne druge projekte, ki jih delamo na ta način, to bote z vašega vodstva. Predvsem pa želim podariti tole, vedno bolj se kaže kot nuja potreba po dolgotrajni oskrbi na domu. Zato naj bo v letu 2015 naša naloga, da s kazalci po tej potrebi premaknemo predlog zakona o dolgotrajni negi na domu iz mrtve točke. Ker ti ta pravica bo pomemben prispevek starejšim za kvalitetnejše življenje doma v svojem okolju, tudi takrat, ko bo zaradi starosti in bolezni potreboval tako medicinsko kot laično pomoč. Namreč mi smo v takej regiji doma, da vsi imamo neke domačije, neke bajte, kakršne školi že so vredne, dosti vredne, malo vredne in zakaj imamo tudi željo potem, da bi ostali doma, tudi če bi rabili medicinsko pomoč, tudi če bi rabili laično pomoč, naj bo to, naj nam to nekje se na domu nude. Drugo, koliko pa nismo toliko, da smo mobilni še, lahko v neke dnevne centre se po društvih tam ugotovijo, pa tudi če bojo trije, štirje naše upokojenci v dnevnem centru, da tam dan preživijo v neke skupne igre, skupaj z tudi z mlajšimi, tudi z otroškim vrtcem skupaj. Nekdo je še celo pripomnil, da bi bilo fajn, takrat, ko vzgojiteljice nimajo časa, pa smo mi upokojenci tam zraven, da bi tiste uro ali pa dve tudi upokojenci lahko čuvali, tiste najmlajše ali pa najmlajši nas. Vseeno, kak se bo, drugega se bomo čuvali, če bo to potrebno. To je za naš mali denar, kajti naše pokojnine, ki jih mi imamo za dom upokojencev, so dosti premalo. Potem pa nam posežejo po imetju in to imetje pa tudi za občino ni nič vredno, ker jaz vem, tam v Dornarske občini imamo zdaj tri bajte take, ki so njihovi vlastniki v domovih in bajte propadajo že 10 letja in kaj bo potem občina od tega imela, kaj bomo mi drugi imeli od tega nič. To bo skupaj padlo, se potem zravnalo in več ni nobenega parcela pa nič drugega. Z veliko upanja in vere si upam trditi, da bo pri tem vaše društvo z našo podporo v prihodnosti znalo najti te nove priložnosti in poti za nadaljno krepitev medsebojnega sodelovanja, spoštovanja, ter nam pomagalo izkoristiti naše velike skupne potencijale, ki so predvsem v ljudeh, v njihovem znanju, izkušnjah, sposobnosti in medsebojne povezanosti. Da bomo skupnimi močmi ohranili človeka vredno, dostojno življenje in premagali globalno krizo. Še enkrat pa bi rekel, poskrbimo za polno življenje, bogato z dobrimi odnosi, kajti materialni svet nas ne more napolniti, ker nima topline, je kot droga, odvisnost, ki nima meja. Gospe in gospodje, to bi naj bil moj govor, ostalo pa, če bo kdo kaj rabo, jaz sem tu že nekaj časa,
Imam pa še eno prošnjo, na ZDUS-u so zdaj, tako ste vi imeli volitve, junija in tlada bojo, razpis je že za zbiranje kandidatov, jaz sem že vašemu predsedniku povedal, na mailu ima, da bo lahko tam notri, imam tudi tam notri, ktere komisije vse, ki se bojo vse menjali, ti kandidati, prosim, da se prijavite, vsi, ki imate željo, možnost ali kakorkoli drugo, se malo uveljaviti, istočasno pa pomagati nam vsem, da bomo lahko to naprej gnali. Hvala lepa. Hvala lepa, predsednik. K besedi vabim gospoda Stanka Pignara, predsednika Medobčinske zveze Društva upokojencev Ormož. Spoštovane upokojenke, spoštovani upokojenci Društva upokojencev Ormož, prav in lep pozdrav. Pozdravljam tudi goste, in sicer podžupana gospoda Mirka Novaka, podžupana občine Ormož in pa predsednika pokrajinske zveze Spodnjega Podravja, ki se je že vrtujo. Oba sta že bila tu zgore. Ko sem poslušal vaše poročilo, ker vaše društvo je pač malo večje in se ukvarjate z vsem, kaj sploh v upokojenci delamo po društvu. Od programa Starejši za starejše, športno delovanje, nekaj tudi kulture, vglavnem vse povsod se močno prisotni pa tudi aktivni. Zato vam zahvala za vse, kaj ste naredili in vsa pohvala tudi za vse storjeno. Ker ste imeli danes tudi volitve, jaz sem mislil, da bodo samo kakšne nadomestne volitve, ampak to so bile prave volitve, ste se pač odločili, da boste staro vodstvo naprej podprli, tako da bo lahko zagon oziroma delovanje teklo nemoteno, mislim, normalno naprej. Zato tudi zahvala staremu vodstvu in pa istočasno novemu vodstvu, vi se v sestavu za nadaljno delo, tako kot ste ga tudi že zdaj delali. Jaz sem čisto maličko napisal, na malem papiru, samo polovica je napisana. Pa za nekaj o Medobčinski zvezi društva upokojencev Ormož. Večina verjetno veste, kako te stvari organizacijsko izgledajo v Sloveniji, kaj se tiče upokojenske sfere. Malo prej smo slišali od pokrajinskega predsednika, da nas je v Sloveniji 600 upokojencev, verjetno člani niso vsi, ne? Članov je nekaj manj, kot je upokojencev, ker niso vsi članjeni. No, vsi ti so osnove v resnici društva upokojencev, ki je nekaj društev, zdaj če tudi prav okrog 450 društev upokojencev je v Sloveniji. Vse te so povezane v 13 pokrajinski zvez, taka je naša zasedeža na Ptuju, ki se imenuje Pokrajinska zveza društva upokojencev Spodnjega Podravja in pa pozneje kot najnižji nivo je sodruštvo upokojencev. No, obstojajo pa še v Sloveniji, ker so praviloma zveze, Pokrajinske zveze malo težje delujejo, ker pokrivajo prevelike teritorije in je to težko kvalitetno delovati. So še po Sloveniji marsikje še dodatne take organizacijske oblike, tako kot je naša Medobčinska zveza društva upokojencev Ormož. Zdaj moram za to zvezo reči, ker sem cirka že 10 let član upravnega odbora, te zveze tudi bil izredno kvalitetno deluje in ni nobena konkurenca po krajinski zvezi, ampak je samo enostavno, je lažje delovati v taki zvezi, ker praviloma kriva in ožji teritorij, kjer društva bistveno lažje sodelujejo, kot v večji pokrajinski zvezi, ker tekmovanj, ki jih mi imamo in če so vse društva vključene, posamezne športne discipline, take tekmovanja, sploh če se gre za lige, nemogoče izoblikovati.
se bi tudi povzročalo prevelike stroške. Moram povedati, da našo najbolj vzhodno društvo Kop, pa našo najbolj zahodno pokrajini neki Stoprce, to je cirka 70 km in potovati na te relacije, tako kot mi, na primer, v Kegljači je bilo danes dosti povedanega, ki imamo okrog 20 do 25 prireditev in če bi take relacije mogli prevoziti, to bi bil velik strošek in to osebni strošek, ker od društva nobena dejavnost praktično nič ne dobije, razen za kakve tekmovanje, kde predstavlja društvo na višji rangih tekmovanja. Tada je naša medobčinska zveza, ki štije 8 društev, to je iz bivše ormoške občine, sedaj je to iz 3 občin, Središče in pa še Tomaž. In tu mi lahko odlično organiziramo vse dejavnosti. To pa se je tudi videlo iz današnjih vaših društvenih poročil, da je dejavnosti ogromno in je seveda dosti lažje tako dejavnost organizirati na najmanjšem teritoriju, kot je naša medobčinska zveza in ne želimo biti v nobenem slučaju nobena konkurenca, ampak delati vse za dobrobit tistih članov društva upokojencev, ki želijo pač delati. No, v naši zvezi medobčinski, mislim, če je podatek, je tu nekje okrog 2500 upokojencev vseh teh 8 društev in tu smo bolj na taki način malo bolj povezani. Zdaj, program dela, ki bo, jaz se moram zdaj v tem trenutku tudi, ki se predstavil, sem Pignar Stanko iz društva pokojencev Podgorci, stanujem pa v Cvetkovci. Zdaj, do tega sem prišel na en način pač, kak je že bilo, je moglo biti in bi želel, najbolj, kaj bi si želel je, da bi vse stvari, ki so potekale pretekla leta, da bi se to te tudi stvari dogajale oziroma ponavljale v prihodnosti. Zato bi se v tem trenutku mojemu predhodniku, gospodu Mirku Novaku, ki je pač bil izjemen, kaj se tega tiče, mogel tu javno pred vsemi to tudi prvom storiti na vsakem društvenem zboru, zahvaliti za vse, kaj naredil in pa ga seveda istočasno prositi, saj tudi je to obljubo, da bo pomagal še naprej, saj in v določeno obdobje leto dve, da bodo te stvari potekale, tako so potekale, da bomo upravičevali medobčinsko zvezo kot obliko, ki pokriva ta prostor. No, zdaj, osebno se ne zbojim te stvari, mogoče kli prehudo, ampak največji strah pa me je v resnici srečanja medobčinske, mislim, članov medobčinske zveze društva upokojencev, ki bo letos 6. junija v Središču, lansko leto je bilo to pri Svetem Tomažu. Največ ta stvar zahteva ogromne organizacijske prijeme, pa še to se vse da z delom nadoknaditi. Največja težava je, ker ta denar finančno ni od nekje odkoder pokrita. Ampak denar moramo dobiti mi iz lokalnega okolja, enostavno ga pridobiti na fejcati, po domačem povedati. Tu nam grejo ogromno na roko vse 3 občine, pa tudi ta del gospodarstva lokalnega, kako je še, ima tako kondicijo, tudi nekaj pomaga, tako da te stvari speljamo, ker proračun takega srečanja, mislim tako, čez prst reče okrog 2500 evrov in če tega denarja nije pol to hudo, to se mora nekje dobiti. Zato računam, da bo tudi Mirko z Manokom, a zdaj v prihodnjem mesecu obiskala te, ki nam bodo pomagali to v finančnem materialnem smislu uresničiti, da jih obiščemo, pa jih tudi poprosimo še za nadaljno sodelovanje. Tako da ta stvar ni enostavna. Je pa to naše srečanje medobčinsko izredno dobro obiskano, vse se nam je nekje pojavljeno te sreče od 600 pa tudi včasih do 800 udeležicov, to pa ni mala stvar in seveda večja je ta stvar, dražja je, težje organizirati. Mislim, tega srečanja vsekako ne bi veljalo opustiti, da bi to stvar še naprej ponavljali. Pravim, letos bo to v Središču ob Dravi 6. junija, zato vas tudi prosim, da vsi kot člani, da se probate v čim večjem štilu udeležiti tega srečanja. Seveda vodstvo društva pa potisto, ki bo se moglo tudi potruditi, da bo vas pravzaprav pridobilo
da, bote, da bom se lahko tam dobili. Športna tekovanja pa kulturne stvari, to je malo lažje, ker tu so že otečene stvari po posamezni društvi, ljudje, ki se s tem ukvarjajo, ko imamo, tako imamo športne referente po vsej društvi, ki vijo to, te stvari realizirati dobro, tako da je to stvar bolj dogovorov, sestankov in ta stvar izredno dobro teče. Mislim, ker bi zdaj te nevjerojatno predolgi, ker je to res ni najbolj lepo, če se kaj dosti govori. Sam si želim, da bi probali to zvezo uspešno naprej pelati. Zato vas prosim vse za sodelovanje, vsak na svojem področju, ki je to možno in poseda Mirka, da vam še pomagal, ko nas pripelje na pravo pot, da bo stvar pač čim bolj kvalitetno tekla. Današnjem občnem zboru, ki je v glavnem vsebinstvu že skoraj izčrpan, pa želim, da delovno procesu to zaključi tudi uspešno, kar tudi je, kar se tudi z delom že pokazali in da se pozneje pač tudi poveselite, tako kot je to običajno naši občni zbori se posod. To je vaš je zdaj že peti občni zbor, mislim, v medobčinski zvezi. Tako da bo se to počasi zaključilo in vsi se več manj uspešni, pa vse posod se dobro dela, ker bomo največ na vseh področjih srečanih in vsega so vse društva pravzaprav glede na svoje število članstva močno prisotne, tako da ni, da bi eno društvo nekaj bilo malo manj, kaj bi rekel, da bi manj sodelovali tega, mi vsi smo neverjetno, mislim, ta stvar, to bi daje moč, te medobčinske zveze, da vsa društva odlično delajo in da tudi pač ustvarjamo to, kaj ustvarjamo, kaj je potreba za nas upokojence. Mirko si mislil, kaj reči, kaj gledaš. Dobre, no, zaenkrat hvala lepa, fajn se imejte tudi še naprej, pa prosim za pomoč. Prvo leto bo malo hudo, če bomo to pretrpeli, prvo leto preživeli, pol bo verjetno nekako še šlo naprej. Ne bi pa se v nobenem slučaju želel, mislim, da je moj predhodnik Mirko imel celi 11 let se ukvarjal z zvezo, ampak zato pa je bil na koncu zdaj že, kako bi rekel, doktor za organizacijo vsega. Hvala še enkrat Mirki, hvala vam vsem, pa prijetno druženje. Hvala lepa, gospod predsednik medobčinske zveze društva upokojencev. V besedi vabim še kakšnega gosta. Me veseli, da so vsi gosti, ki so se javili, lepo izpostavili medsebojno sodelovanje in druženje in seveda nas veseli, da se sami med sabo v društvu upokojencev radi družimo, da se radi družimo z našimi sočlani v drugih društvih, medobčinske zveze društva upokojencev in da seveda se tudi radi družimo z našimi kolegi v pokrajinski zvezi društva upokojencev. Vse zato pa potem velja tisti rek, da upokojenci nikda nimamo časa, se ne moramo imeti, če se radi družimo. Zdaj pa kako se bomo pa družili v letošnjem letu, pa seveda prosim pred staro novega predsednika, gospoda Andreja Pučka, da poda program dela našega društva za leto 2015. Prvo, hvala lepa za zaupanje. Upam, da niste meglo brcnuli, no. To bomo videli, ker malo me moti, da ni bilo nobene razprave, ne. Ker če vsi isto mislimo, te nekaj ne štima. Ne. Tako da upam, da bomo, je pa res, da smo govorili o tistem, kaj smo do zdaj delali, tam tak ne moremo nič spremeniti, pa tudi je razprava res predmetna. Upam, da bo zdaj razprava večja, ko bomo govorili o tem, kaj bomo delali, pa bo mogoče še kateri kaj zraven dodal. Plan aktivnosti za 2015 ste dobili vsi z vabile in jaz bom preletel malo in
lepo prosim, da se tu aktivno vključite, da nam pomagate. Mislim, da smo marsikaj pozabili ali pa tudi mogoče kaj preveč napisali. Plan pa bi naj izgledal tako, ne. O cestno-prometnih predpisih je naša stalnica, smo že začeli, smo že imeli eno predavanje, zdaj še zbiramo skup ljudi, ki bodo šli tudi na praktično vožnjo. Jaz mislim, da je to zdravo za nas penzioniste, ker zdaj tako hitro gre to naprej, tak na cestah je takšna velika gužva, tri kvartale znakov pa že zdaj ne poznam. Ne. Tako da mislim, da je dobro in želim, da bi se čim več ljudi tega udeleževalo, ker na koncu koncov z avtom pa se hočemo še vsi voziti. Ne. In je fajn, da malo to obnovimo. Redni letni občni zbor imamo danes, ne, to je že tudi v planu za letošnje bilo napisano. Ne. Predvidevam, da bomo šli enkrat, da bomo začeli počasi mi penzionisti tudi naše delovne organizacije obiskovati in eno prvo, ko smo se izbrali vinsko klet, da bi istočasno poskušali novo vino lanskoletno, ne, in da bi se pogovorili z vodstvom te naše kleti, kaj oni mislijo v prihodnosti, kakšno vizijo imajo o razvoji kleti in o razvoji Ormoža, ker na koncu koncov, tako kak je Tona Luskovič rekel že njih parkrat, v totih naših goricah ne je nikoli nič drugo raslo kot gorice in bi bomo stalno to vino predelovali, kak god, kjeri god bo in kakšna god generacija bo. Je, bistvo je vino ena naša prihodnost. Mislim, da bude tu se stalno ta dejavnost odvijala, tako da mislim, da bi bilo pametno, da se ti naši kleti, lastniki vključijo v našo življenje in nam čim več tudi pomagajo nam penzionistov, da bomo lepo preživeli. Starejši za starejše smo že, je Marija spovedala, mi tega programa ne bomo opustili. Gospod Hojnik je že napovedal, v to smer bo šlo dosta naše energije pa, in tak, da bomo mi to nadaljevali. Sicer imamo neke težave, Darinka pravi, da ni najbolj navdušena z tem, kaj bi vodila telovadbo. Jaz pa sem prepričali, da bomo prepričali, da bo še dalje, da bomo še dalje telovadili uspešno. Nadaljevali bomo tudi v Kerlanju, to nadaljevali bomo v Balinanju, nadaljevali bomo aktivnosti šahistov, nadaljevali bomo aktivnosti kartašev. Letos iščemo možnost, zopet tako smo lansko leto v Delfino po znižani ceni, da so v bistvu dobili ponudbo, kjer je bil prevoz brezplačen, tako da tudi letos poskušamo to, da bomo enkrat šli v Delfin. Nadaljevali bomo tudi aktivnosti pri metanju pikada, to je nova naša panoga in zgleda, da se bo prijelo, zgleda, da bo dobro. Kot vsako leto bomo tudi letos organizirali en izlet v bližnjo okolico. Lansko leto je izgleda tisti prevoz z vlakecom je bil dobro sprejet in prijeten. Seveda moramo tem našim Kogovčanom, ki so nas gostili, vrniti ta obisk. Mislim, oni morajo vrniti nam in morajo k nam priti tak, da bomo jih en dan tudi gostili. To smo v bistvu dogovorili, kdaj obveščeni boste. Ne? In te bomo tudi kaj kakšno rekli. Potem imamo v planu tudi en daljši izlet v vašo
oddaljeno okolico, nismo se še točno odločili. Tudi tu pričakujem vašo pomoč z vašimi predlogi, kaj bi bilo to pravo. Mi sicer imamo, ali bomo šli mini mundus, ali tam nekje, če pa ima kateri kakšno boljšo varianto, smo pripravljeni takoj, da tudi to spremenimo in da gremo tam, kjer jih največ ljudi hoče, kaj jih hoče pogledati. Medobčinsko srečanje imamo, to je tudi ena od točk našega plana, ki se ga bomo sigurno udeležili. Upamo, da bo nam uspelo tudi organizirati kakšni daljši izlet, dvodnevni v jeseni. Seveda, to je odvisno vse od vas, od interesa, če bomo spravili toliko ljudi. Dejstvo je, da so ti izleti že postali precej drage, tako da nas je malo strah. Ne vemo, če bo nam uspelo toliko ljudi skupaj spraviti, da bi lahko to organizirali. Potem imamo tudi udeležili se bomo pokrajinskega srečanja, ki ga vsako leto imamo. Bomo tudi sodelovali na njihovem srečanju, to je v bistvu naše srečanje, tako da upamo, da bomo se tudi tega udeležili. Festival Tretje življenjsko obdobje, enkrat, dvakrat smo bili, jaz mislim, da moramo zopet obiskati to, kar je v Ljubljani pa v Mariboru, tudi tega smo poskušali udeležiti. Potem pa naša tradicionalna srečanja za Martinovo in decembra obisk naših ostarelih, pa silvestrovanje za konec leta. To je okvirni plan, ki ga predlagam, da ga sprejmemo. Če z vašimi dopolnili, če ima kdo še kakršnokoli pripombo, jaz mislim, da bi bilo prav, da v tej razpravi temu še kaj dodamo. Toliko za to ne smemo. Hvala lepa, predsednik. Plan aktivnosti za leto 2015, kot je bilo že rečeno, ste dobili skupaj z vabili tudi. Predsednik je zdaj bistveno povzel tudi. Bilo bi prav, da date svoje predloge, dopolnitve, ki jih bo potem se poskušalo dejansko tudi uresničevati. In odpiram razpravo. Se bo kdo ujunačil? Če bi kdo imel kakšen predlog, pa ga zdaj ne bo iznesel, jaz predlagam, da se seveda tudi s tem predlogom obrne bodi si na člana upravnega odbora, ali pride ob petki, ko so uradne ure v društvo, ali se obrne na spletno stran, pa tam napiše, ali pa na Facebook stran, ne glede na vse skupaj so aktivnosti tudi na tem področju, in bo potem seveda upravni odbor z vodstvom predobatiral te predloge in se odločil za vključevanje. Če ni dopolnitev, potem predlagam, da program dela Društva upokojencev za leto 2015 potrdite z dvigom rok. Hvala lepa, je kdo proti? Ker nihče ni bil proti, ugotavljam, da je program dela soglasno sprejet. Prosim še za finančni načrt Društva upokojencev za leto 2015. Finančni načrt Društva upokojencev Ormož za leto 2015. Članarina. Upamo, da bomo nekaj še novih članov sprejeli, tako da nas bo vsaj 500 in da pridobimo za članarino 5000 evrov. Od članarine Vzajemne to dobimo 0,30 evra, to je 30 centov po vsakem, kaj poberemo. Ostane nam.
imamo pa 200 članov tam, tako da je to 60 evrov. Od občine dobimo dotacijo za šport, upamo, da bo vsaj 300 evrov letos, povsod šparajo. Dotacija ZDUS za projekt starejši za starejše 800 evrov, plačila za izvajanje nalog po planu 340 evrov, to je 6500 evrov. Na osnovi prihodkov planiramo odhodke članarine. Kot veste, plačamo 0,50 evrov članarino po članu našega društva v ZDUS, 0,50 evrov po članu našega društva na pokrajinsko zvezo, pa 0,25 evrov po članu na medobčinsko zvezo. Tako da nas članarine stanejo 562 evrov pa 50 centov, stroški projekta 800 evrov, kot so prihodki, stroški materijala 300 evrov, telefon, internet, to moramo imeti, 400 evrov, stroški knjigovodskega servisa 317 evrov in izvrševanje nalog po planu 4120 evrov, to je spet skupaj 6500 evrov. Če pa še ki kakšne dotacije posebej dobimo, pa dobrodošlo. Hvala lepa. Hvala lepa. Odpiram razpravo po finančnem načrtu društva za letošnje leto. Se kdo priglasi k razpravi? Če ne, predlagam, da z dvigom rok potrdimo finančni načrt društva za letošnje leto. Hvala lepa. Je kdo proti? Ne, ugotavljam, da je tudi to poročilo soglasno sprejeto. Preidemo na 14. točko dnevnega reda, potrditev članarine za leto 2015. Na svoji 28. redni seji je upravni odbor in nadzorni odbor Društva upokojencev Ormož predlagal, da bi naj članarina Društva upokojencev Ormož za leto 2015 ostala v enaki višini kot do sedaj in bi znašala 10 evrov za celo leto, 5 evrov za pol leta in 2,5 evrov za 3 mesece. Seveda so ta razrezi narejeni zaradi tega, ker se nekdo upokoji na polovici leta ali pa v krajšem obdobju in če se člane, da ne nosi bremena za celo leto. Predlog sklepa je torej, da znaša članarina za letošnje leto 10 evrov za celo leto, 5 evrov za pol leta in 2,5 evra za 3 mesece in prosim, da za dvigom rok potrdite to članarino. Je kdo proti? Ne, ugotavljam, da je tudi to soglasno sprejeto. Prišli smo do zadnje točke dnevnega reda, 15. točka, točka razno. Ali želi kdo besedo? Če ne, zaključujem današnji dnevni red in današnji zbor članov. Želim vam prijetno druženje še v naprej in pa dober teden.